Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate oddajo Dogodki dneva. Tudi v Celju bodo v tednu mobilnosti izvedli številne aktivnosti. Celjski gledališčniki bodo v novi sezoni uprizorili 6 premier. Atletinje Kladivarja, ekipne državne prvakinje. Moški osvojili 3. mesto. V društvu paraplegikov jugozahodne Štajerske pripravili sprejem za Henrika Planka in Gorazda Frančka Tirčka. Celje se bo tudi letos priključilo Evropskemu tednu mobilnosti. Prihodnji teden bo tako za promet zaprt del Prešernove ulice. Tam bodo tako dopoldan kot popoldan pripravljali različne aktivnosti. V času Evropskega tedna mobilnosti pa bo na nekaterih linijah Celebusa vozil tudi brezplačni električni avtobus. Evropski teden mobilnosti letos poteka od 16. do 22. septembra, v Celju pa bodo za spodbujanje trajnostne mobilnosti izkoristili prav vsak dan. Osrednje dogajanje bo tudi letos potekalo na Prešernovi ulici. Na Prešernovi ulici se ustvarja udoben javni prostor za vse. In sicer letos bomo združili trajnostno mobilnost, kolesarjenje, mikromobilnost, varnost z urbanimi športi in pa kulturo. Na mal drugačen način je zasnovan letošnji program, potekal bo skozi cel dan v dopoldanskem delu med 9.30 in 1 uro in pa v popoldanskem delu od 16. ure dalje oziroma 17. ure. Dalje. V ponedeljek tako pričakujejo Tinkaro Fortuna in Freestyle klub Celje. Torek bo v znamenju skate in BMX parka, sredo pa bodo posvetili varni in trajni udeležbi v prometu ter okrogli mizi, na kateri bo beseda tekla o izzivih in rešitvah trajnostne mobilnosti v mestni občini Celje. Četrtek bo v znamenju kulture, v petek pa pripravljajo kolesarski dan s celjskim županom in pump track tekmovanje. Za občino pa je vsekakor odlična priložnost, da predstavimo aktivnosti in razmisleke o mobilnosti in prostoru, s katerimi se ukvarjamo skozi celotno leto. Te teme so v fokusu našega delovanja, tudi lahko rečem v političnem smislu. Sam zagovarjam program zelenega, urbanega in skupnega mesta, kjer je mobilnost, hodljivost, prijaznost prostora za vse generacije v središču in tudi tematika, ki letos zaokrožuje Evropski teden mobilnosti, je udoben javni prostor za vse, kar je tudi sicer osrednja investicijska usmeritev našega dela. V tem mandatu, pa morda še zlasti v tem letu, kjer res presegamo vse okvire pri urejanju javnih površin namenjenim igri otrok, otroških in športnih igrišč. V znamenju mobilnosti bo tudi prihodnji vikend. V nedeljo napovedujejo dan brez avtomobila, v soboto pa bo na Prešernovi ulici postavljeno križišče mikromobilnosti, za katerega je bilo že lani veliko zanimanja. Čeprav mesta po najboljših mečeh preoblikujemo vse površine in nekatera mesta to izjemno dobro počnejo, da se prilagajajo novim oblikam mobilnosti ranljivim skupinam, vendarle pa prostor, ki nam je odmerjen za gibanje po mestu, načeloma enak kot takrat, ko smo se vozili s kočijami. Zdaj pa se vozimo z različnimi hitrostmi, različno smo spretni in to pomeni tudi več nekih trkov, nesreč, poškodb, kar je pa v zadnjem času res v porastu. In s tem se skupaj z mestno občino Celje ukvarjamo, torej z varnostjo. V ta namen smo oblikovali križišče mikromobilnosti, ki pravzaprav poustvarja na majhnem prostoru mestno središče, tako majhno, da pravzaprav se lahko na njim vsi srečamo in opazujemo, raziskujemo, kot bi pogledali iz ptičje perspektive. Želimo pa ugotoviti predvsem, kdaj se zgodijo trki, kateri so tiste nevarne situacije, ki jih moramo kasneje znati preprečiti. Del Prešernove ulice bo v času tedna mobilnosti, podobno kot v preteklih letih, zaprt za promet. Mi bomo že zdaj v petek namestili te table, na table dali tudi gor obvestila za točnimi urami, kdaj bodo te zapore. Zapore bodo predvsem takrat, kadar bo potekalo dogajanje.
Bo pa predvsem to med 9. pa 14. uro do povdan, pa po podanskem času od 16. do 19. Stanovalci bodo o tem obveščeni, tudi lastniki lokalov, glede dostav. Prisotni bodo reditelji, ki bodo pomagali pri morebitnem kakem uvozu ali pa kaj takšnega. Po izkušnjah, ki jih imamo, so prebivalci in celjani že zelo vajeni teh dogodkov, tako da jih tudi z pozitivo sprejemajo, tako da tukaj ni več takih težav, kot smo jih imeli na začetku, zakaj pa zapirate, tako da smo res uspeli v vseh teh letih doseči eno ozaveščenost, da ljudje sprejmejo zaprtje ene ulice za nek drug namen. V času tedna mobilnosti bo brezplačno na nekaterih linijah Celebusa vozil električni avtobus. Dogajanje na Prešernovi ulici pa bodo sproti prilagajali morebitnim slabšim vremenskim razmeram. Celjski gledališčniki začenjajo z novo gledališko sezono. Zanjo so pripravili 6 primernih uprizoritev, pri tem leto stavijo na različne oblike komedije, za otroke pa pripravljajo glasbeno predstavo. Del njihovega letošnjega repertoarja bodo tudi spremljevalni pedagoški programi, koncertni cikl C-dur in dnevi komedije. V Slovenskem ljudskem gledališču Celje z bogatim spremljevalnim programom vstopajo v 74. gledališko sezono. Kot je dejal direktor in umetniški vodja Miha Golob, vstopajo v novo sezono še bolj odločno kot v prejšnjo. Da je program sezone, naslednje sezone spet široko zastavljen, da obsega več ali pa mnogo več kot zgolj abonmajski program teh 5 oziroma 6 premier, ki jih vsako leto kot gledališče obljubljamo svoji publiki. In bi rad poudaril to, da bi radi SLG še naprej razvijali v smeri neke odprte kulturne ustanove, ki poleg jasne in načrtne pozornosti gledališču želi svojo pozornost oziroma svojo prepoznavnost graditi tudi na drugih programih in drugih projektih. Bi rekel, da ta nek širši okvir našega programa za naslednjo sezono, torej sestavlja repertoarni program, potem bomo seveda organizirali dneve komedije, tako kot vsako leto do zdaj. Potem sta pa tukaj še 2 programa, ki smo jih v lanski sezoni zaštartali in letos že dobivata, bi rekel, še bolj artikulirano obliko. To je na eni strani pač ta kulturno-umetniška vzgoja, pozornost mladim na različne načine in pa izredno uspešen projekt C-dur, se pravi serija koncertov na našem odru. Nova sezona prinaša 6 premier, ena je otroška. Sezono bomo torej začeli z kranjskimi komedijanti. To je tekst Bratka Krefta, ki govori o nastanku županove Micke. Tudi tukaj na stolpu imamo napisan spodaj, da je leta 1849 bila županova Micka prvič uprizorjena in postavljen s tem temelj gledališča na Štajerskem, tako da je to, in to je tekst o nastanku županove Micke. To je Bratko Kreft napisal, to so 3 dejanja, nasledi na malem odru Veselja dom Emila Filipčiča, absurdna drama, tragokomedija, groteska, niti ne znamo čist dobro opredeliti žanrsko predstave tega legendarnega slovenskega dramatika. Se nadaljevanje sezone gremo v tujo sceno, se pravi na širše področje, sledi klasika, svetovna klasika, William Shakespeare, Sen kresne noči. Lansko leto smo z neko predelavo, z nekim kolažom Shakespearea že poskušali pri Kraljih z Livijo in Tiborjem Pandurjem, letos pa, se pravi William Shakespeare, Sen kresne noči in to sem zaupal režijo Jaši Kocelju, se pravi Celjanu, ki v celjskem gledališču še ni režiral. Sledi sodoben tekst, iskali smo pač tudi nekaj sodobnega, to je tekst finske avtorce Lee Klemole, upam, da sem prav izgovoril, ravno tako imamo prevod, predstavo bo režirala Živa Bizovičar, ki je lansko leto režirala Juriš. Pa še ena klasika, verjetno največjega dramatika in gledališkega inovatorja 20. stoletja, Bertolta Brehta, Malomeščanska svadba, precej popularen komad, tako v profesionalnem kot amaterskem gledališču. Jaz sem 2-krat to recimo režiral, tokrat pa na pobudo Primoža Ekarta, režiserja
te predstave. Zdaj pa se vrnem še, oziroma še zadnja predpremjera, oziroma ta premjera tudi spada v ta jesenski rok o kravi, ki je lajala v luno. Se pravi, gre za otroško predstavo, ki jo dajemo na program. Predstavo bo režirala Brina Klanfer-Merčnik. Februarja bodo potekali že 33. dnevi komedije. Trenutno je zunaj aktualen javni anonimni natečaj za izvirno komedijo, Žlahtno komedijsko pero, katerega rok za oddajo se izteče 30. septembra. Sicer pa jesenski opis abonmajev poteka še do 14. septembra. Na atletskem ekipnem državnem prvenstvu v Slovenj Gradcu so atletinje celjskega Kladivarja osvojile naslov državnih prvakin. Pri moških so se državnega naslova veselili atleti ljubljanskega Masa, Celjani so tekmovanje končali na tretjem mestu. Pričakovali smo in ekipa je bila narejena, da se borimo za zmago. Kladivar se vedno bori za zmago, ne? S tem, da nažalost v moški ekipi nismo mi kompletni zaradi tega, kaj v bistvu naši ta glavni atleti na čelu z Maticem so poškodovani ali pa bolani, tako da smo imeli in Pepelnjaka in Vukoviča bolani, tako da nam je manjkala dobesedno 31% kakovostne članske ekipe, katere smo pokrili z mladinci, kateri niso takšne kakovosti in zaradi tega nismo uspeli v bistvu zmagati, ne, zaostali smo 1000 točk v moški kategoriji. Mislim, da smo bili popolni z Matico na čelu, da bi se borili tudi v moški konkurenci za zmago. Pri dekletih je pa pričakovana bila borba z Masom, dobesedno izpadlo tako do zadnje štafete, zaradi tega, kaj naša naj, bi rekel, izredno kakovostna vrhunska atletinja Martina v Kopju se je poškodovala. Na sami tekmi pa nismo mogli menjati sploh in tako, da smo prvi dan naredili nulo, in drugi dan smo uspeli na nadaljni način, da je Mas naredil na eni disciplini nulo, tako da smo se borili do štafete 4x400 in razlika na koncu je bilo 100 točk, kaj je v bistvu 2 sekunde. Celjski tekmovalci so gledano posamično osvojili 10 prvih mest. Veseli povratek in zmaga Tine Šutej, ki je v skoku s palico preskočila 4 metre in 40 centimetrov. Vid Botolin in Tija Tanja Živko sta slavila v 2 kategorijah. Pač ekipa je nastavljena normalno, to strokovni svet naredi en teden prej, prijava je do četrtka, mi imamo v torek kolegi, bi rekel, kolegi nastavljamo ekipe najboljše, kaj je možno in normalno, da naše najboljše atlete uporabimo in prvi, drugi dan, ka pač takšna so pravila, da lahko tekmujejo. In normalno od Butelina in Žikotove smo pričakovali. Luka nam pomagala prvi dan, ne, zaradi tega, kaj imamo tukaj zgodbo, da je drugi dan bil Hanžek, ne, v Zagrebu, pa da so ti najboljši atleti tudi šli na onu stran, ne, pa ne sami iz našega kluba, tako da smo najdli en kompromis. Ostale zmage so bile pričakovane. Poleg celjskega Kladivarja sta imela obe svoje ekipi med najboljšimi tremi še ljubljanski Mas in novomeška Krka. To so klubi najmočnejši, najširši klubi, ne, da lahko tekmujemo na takšnem nivou, ne, popat naši klubi, vsi naši klubi, te trije najboljši imajo 10 in več trenerjev. Ne. Moramo imeti ogromno trenerjev za atletika in šport. Izredno različen sport, notri je 3-4 čisto različna športa, ne, morate imeti specialiste, trenerje, ne, in zaradi tega Kladivar ima 10 plus trenerjev, da lahko pokrijemo vse discipline, tudi Mas in Novo mesto Krka na istem nivoju so in to je borba, v bistvu ta zlati tris, jaz imenujem, in mora biti konkurence, brez konkurence ni nič. Do konca letošnje sezone imajo celjski atleti še nekaj obveznosti, predvsem v mlajših starostnih kategorijah. V celjskem klubu so v olimpijskem letu z rezultati svojih tekmovalcev zelo zadovoljni. Rezultatski plati v bistvu izredno, še enkrat bom rekel, da je izredno zahtevna sezona. Moramo se zavedati, da v bistvu, jaz bom rekel tako, jaz komentiram, mi na Kladivarju smo navajeni samo na vrhunske rezultate. Ne, če malo pogledamo zadevo, da vi imate konstantno na olimpijadah, lansko leto na svetovnom prvenstvu 6 smo jih imeli, ne, članov, ne, to pomeni, da izredno dobro delamo, klub je solidno organiziran, pogoji so solidni, to leto smo tudi obnovili samo stezo, ne, jaz upam, da bo tudi prša dvorana, dvorana je že stara, ne, je potrebna obnove, da imamo 10 trenerjev, kaj obvezno moramo ohranjati takšni nivo, da imamo izredno kakovostne trenerje, kaj so sposobni delati kolajne in olimpijske in mladinske.
tako da je potrebno normalno, nare nikoli ni dovolj, ne, ali recimo za ideje razvoja upam, da bomo to še vedno imeli. Velika pridobitev celjskega kluba v tej sezoni je tudi nova steza na njihovem štadionu, ki po novem nosi ime po njihovem največjem pokrovitelju Cinkarni DD. Društvo paraplegikov jugozahodne Štajerske je v svojih prostorih v Celju pripravilo sprejem za paraolimpica Henrika Planka in Gorazda Frančka Tirška. Šentjurčan Henrik Plank je v metu diskal svojo sedmo mesto, Gorazd Franček Tiršek iz Gornjega grada pa je v streljanju z račno puško stoje postal olimpijski prvak. Kot vemo, v letošnji sezoni so bile olimpijske igre v Franciji, ampak Francija je vzela malce drug sistem izvedbe teh iger in je prizorišče po različnih športih razdelilo po celotni državi, tako smo bili strelci oddaljeni iz Pariza cirka 300 km, bili smo v Šatoroju na enem prekrasnem strelišču. Malce manj je bilo tam občuti tega olimpijskega duha, kajti v olimpijski vasi v Parizu so se srečevali športniki z različnih športnih panog. Je tam malce drug olimpijski duh, tu pri nas je bil pa bolj občutek, kot da bi bil to neko svetovno prvenstvo v strelstvu, kajti vsi med sabo se poznamo, rivalstvo je veliko, tako da je bilo kar zanimivo, ampak konec koncev bilo treba delati po najboljših močeh, tu ni bilo dopustno narediti nobene napake, čeprav jaz eno sem si privoščil v finalu, ampak nekako sem pokazal, da kljub temu zmorem in uspelo mi je. Moji načrti za prihodnost so, da danes tudi v Celju nazdravimo, se poveselimo, se vam zahvalim za vso podporo, za spremljanje, za navijanje. Seveda me še čaka kar nekaj teh sprejemov tudi po drugih krajih v Sloveniji. Na to je treba ohladiti glavo, spočiti telo. Vemo, da vrhunski šport je izredno naporen in tem se moram tudi zahvaliti tukaj našim sosedom fizioterapiji, če bo, brez njih vsekakor ne bi bilo tu za te zlate medalje. Tudi fizioterapija me čaka v prihodnjih dneh, tako da nekje do konec leta bolj na teh sproščujočih in pa obnovljujočih projektih, potem pa da vidim naprej koledarje in se bom odločil naprej. To, kar je bilo zdaj, je spet nek novi nivo olimpijskih iger, tako da še težje bo priti na olimpijske igre, ampak organizatelji se pač potrudijo, da je zmeraj boljše. Vtisi so fantastični, samo jih še nisem čist spremljal. To me vprašajte, čez 14 dni. Ni na črtu, ker uživam zdaj. To, kar sem sadil, žejem. Jutri bo oblačno, padavine bodo čez dan slabele in popoldne po večini ponehale. Predvsem v severni Sloveniji bo pihal severni veter, burja na Primorskem bo slabela, hladno bo. Najniže jutranje temperature bodo od 6 do 9, na Primorskem do 13. Hladneje bo v Alpskih dolinah okoli 3, najviše dnevne od 9 do 14, na Primorskem do 18 stopinj. Danes bodo obilne padavine, vmes bodo nastale nevihte z močnejšimi nalivi. V soboto in nedeljo pa kaže na zmerno do pretežno oblačno vreme. Nekaj jasnine bo lahko na Primorskem. Predvsem v vzhodni polovici Slovenije bo občasno deževalo. V severni Sloveniji bo pihal zmeren severni veter. Tudi tokrat smo z vremensko napovedjo zaključili oddajo Dogodki dneva. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami znova jutri. Lep pozdrav in srečno.